Dragi gledalke, dragi gledalci, dobrodošli spet v novem pregledu igre. Danes pa smo gledali, kaj sploh je Planar Conquest. Za Planar Conquest so odgovorni Wastelands Interactive in no, če zanič niste slišali, vam čisto nič ne zamerim, ker gre za dokaj neznan razvojni studio, ki je do zdaj izdal že, mislim, na enih 8 iger, ki pa niso bile ravno dobro sprejete in sedijo na Steamu z oceno manj kot 50%, razen no, ena igra, mislim, da ima oceno 64%, ampak vseeno. To vam pove, da niso ravno znani po dobrih igrah, kar lahko povzroča kar veliko preglavic, če naprimer izdajo novo igro, ker bodo ljudje do njih nezaupljivi. In Planar Conquest ravno je šel pred dobrim mesecem, gre pa za nadaljevanje igre Worlds of Magic. Worlds of Magic je tudi najbolj znana igra od Wastelands Interactive, čeprav je bila tudi ni bila ravno dobro sprejeta, predvsem zaradi hroščatosti ter nedodelanosti. No, zdaj pa je tu Planar Conquest, ki je naslednik igre, no, okay. Kot sem že omenil, no, je naslednik Worlds of Magic. Pa se gledamo nastavitve, preden gremo na samo igro. Audio in video je iz neznanega razloga združen, kar ne vidimo ravno pogosto, ampak no dobro, če so se tako odločili, pa naj imajo. Na voljo so pod video opcije rezolucija, grafične nastavitve, celozaslonski način, Vertical Sims, ki je iz neznanega razloga označen z 0.1 in 2. Sem ravno mislil prej omeniti, da igra deluje pod 30 sličic na sekundo, ampak sem potem ugotovil, da pod Vertical Sims 1 je omejena na 60 sličic na sekundo, medtem ko je pod Vertical Sims 2 omejena pod 30. Na to se mi zdi malo čudna odločitev, ker bi no, človek pričakoval, da pod 2 deluje na 60. Ampak pustimo zdaj to. Naprej še imamo anti-aliasing, Bloom Glow, SSAO ter zvočne nastavitve. Pod gameplay pa so različni jeziki, par dodatnih opcij no, za gameplay, kar se ne bomo zdaj ravno podrobno ogledali, ker ni nobene potrebe. Pod tipke, ki jih ni mogoče spreminjati, pa vidite bližnjice, ki se jih je koristno zapolniti, saj no, olajšajo porabljen čas za te osnovne dejanja. Ja, pa gremo... Zakaj sem stisnil continue? Mislim, da sem stisnil novo igro, da vam pokažem, kako izgleda sploh izdelava novega zemljevida ter izbira čarodeja, ki ga potem nadzirate. Pa smo to potem ogledali na koncu, če je že tako, da ne bom dvakrat čakal ta loading screen. No, loading screen niso ravno kratki, kot ste že sami opazili po vsej verjetnosti. Zdaj, na voljo sta sicer dve različni različici igre, ena je na voljo za osebne računalnike, ena pa za tablice ter telefone. Zdaj, igram seveda na osebnem računalniku, kot ste že opazili, glede na število sličic na sekundo, ampak razlika je predvsem v uporabniškem umestniku ter no, različica za osebne računalnike je bolj dodelana, res pa je tudi, da stane 22,99 evrov, medtem ko različica za telefone stane dobrih 8 evrov. A dobro, malo več v igri, tako izgleda sam zemljevid. Zdaj, imam, sem izbral, ko sem no, izdeloval svojega čarodeja, da lahko vidim celoten svet. Da vam pokažem, no, kako izgleda sploh zemljevid. Sicer bi bilo vse to zakrito z Fog of War. No, to je eden izmed drugih igralcev, seveda računalniško vodenih, in te druge križici, ki so na zemljevidu, pa predstavljajo neutralne frakcije.
tudi te vojske, no, ki jih neutralne frakcije pošiljajo, rade napadajo vaše ozemlje, tako da se pametno pripraviti na nje z grajnjem vojske. Ja. Ta no armada, ki jo imam tu, je sestavljena iz 5 vojakov, so lahko videni na spodnem delu. No, sestavlja pa tudi eni izmed šefov, ki je kuščar, čeprav so moji ostali vojaki ljudje. Ja, kuščari so ena izmed 8 ras, ki je na voljo. Ja. No, pa se gremo še malo povedati o uporabniškem mestniku. Ja, ni mi najbolj všeč, sploh to recimo, če želim premakniti enoto in no, naprimer, da želim premakniti enoto, ampak sem si premislil in želim izbrati glavno bazo in stisnem na njo. Kaj se bo zgodilo? No, izbrana enota bo hotela iti v glavno bazo. Torej, vedno ko imate izbrano enoto, morate najprej stisniti zadnji oziroma desni gumb na miški, preden sploh lahko izberete drugo stvar. Se mi, no, vse je potrebno privaditi, sicer lahko ne povzroča potem več velikih problemov, ampak za kakšnega, ki ni navajena takšen stil, pa je malo čudno. Dobro, no. Tako izgleda umestnik za eno izmed baz. Pač podobno kot v vseh 4X igrah tega tipa, naprimer Age of Wonders 3 je morda najboljši primerek, se lahko izgradite zgradbe, vojake ter raziskujete ter pač popravljate vse te dejanja. In kak bi za to bolje opisal. Ja, pa gremo narediti kar settlera, ki nam bo omogočil, da zgradimo novo bazo. Tu potem je še vse s tem čarovnik, ki pa je najboljša stvar igre, pravzaprav. Je zelo, ima zelo veliko opcij različnih za raziskovanje in navadno, no, do konca igre ne boste odkrili vseh. Kar je tudi, če po pravici povem, ena izmed edinih prednosti igre, ker mi ni no kar preveč všeč razen tega. Sicer ni ravno slab primerek 4X strategije, ampak ne nudi čisto nič drugega, kar v podobnih igrah ne bi morali dobiti in no, še več. Tako izgleda naprimer tudi bojni sistem, si se stavljate formacije. Ne vem zakaj za boga noče priti na ta kvadratik. Vojsko lahko se stavlja do 16 enot, pa poteka bitka sama potezno, kot ste že navajeni iz tega tipa igr. No, različni vojaki imajo tudi sposobnosti, pasivne ter aktivne. Če stisnem z desnim gumbom, lahko vidite pasivne opcije, med tem, ko se tukaj lahko vidite aktivne sposobnosti. Prav nisem morda ravno kaj preveč dobro opisane. Če ste igrali Dungeons and Dragons, vam je znan ta sistem N-Dice. Pač pomeni, da vržete. Igra simulira eno 4 robo kocko ter rezultat je povzročena škoda. Pa gremo k s tem šefom začarati, da bo lokostrelci povzročali večjo škodo. Tako lokostrelci seveda ustrelijo. Koga pa bi? Najbolj nevarno so najbolj nevarno je svičaj. Ker dobro so zadeli.
In bom pa z ostalimi vojaki počakal, da pridejo do mene. Da bo se po nepotrebnem. Po nepotrebnem primikal preveč naprej. Naj lahko strelci upravijo svoje. Ja, ti raideri. Mi ne zgledajo kaj preveč nevarni. So neutralni vojaki, medtem ko so ti sabljači tudi iste enote, kot jih imam tudi sam na voljo. Ja, zdaj med bojem, no, se najverjetneje opazili, da animacije niso ravno dobre. No, čeprav to nima takega vpliva na samo igranje, ampak izgleda rahlo okorne. Naprimer Art of Age of Wonders je z tega vidika dosti boljši s samih animacij. Čeprav na tiste igra ni bila glih znana po nekih vrhunskih animacijah. No, pa da se še ti smo padel na slavo in zmagali smo in nagrade, izkušnje, zlato, mana. In zdaj, no, tega še nisem gotovil sicer, kako se vojaki zdravijo. Tako da sem v zadnici, dokler se, če hočem napaditi kakšno večjo vojsko. Tudi tudi ti, mislim, so neutralni vojaki. Nima veze. Ja, večino časa boste po zemlji videl potovali ter pobirali različne skrinje, dokler si ne naredite večje vojske. Potem pa boste lahko obiskovali te različne lokacije, ki vam omogočajo, da premagate sovražnike in dobite nagrade. Tako na kratko opisano. Da počakamo, da se... dogodek se je zgodil, koliko se ni. Tako, hrane primankuje, no nič več. Ja, ta resurs v glavni bazi vam kaže, katere pač ti surovine vplivajo na to vašo bazo. Te surovine so vidne tudi na zemlji, vidu, čeprav nima. Morate z miško iti preko njih, preden se izpiše, kaj vam ponujajo. Te na primer ponudajo, sicer ne vem zelo kaj, rast prebivalstva po vsej verjetnosti. A ja, mislim na rast prebivalstva, medtem ko te železo ter takšne, no pač, vam dajo večinoma production, ki pohitri gradnjo ter denar. Ja, pa najdemo kakšno dobro lokacijo, kamor bomo naselili tega civilista. Pa bo šel takrat pomagati, poiskati. No, kako pa nagraditi. Same stavbe niso čisto nič drugačne kot v ostalih Horek strategija. Sploh Age of Wonders je zelo podoben. Ima tudi večino stvari je podobnih, ampak bolje izdelanih po mojem mnenju, čeprav sistem čarovni pa je, moramo priznati, no, da je boljši v Age of Wonders. Še vedno nismo našli nič, kamor bi lahko naselili tega civilista, settlera. Dobro bi bilo, če bi našli lokacijo, ki nudi denar. Morda tu ne bi bilo slabo.
Ključno je, ker smo trenutno v minusu. Ja, pa gremo kar gorno, kot sem dejal. Tako bo še vse. Ja, to, kar sem vam pokazal, no, je bolj kot ne vse, s čim se boste srečevali proti začetku igre. S časoma seveda, no, ko srečate druge frakcije, se malo spremeni. Ampak, še vedno, no, kaj ne rečem. Če ste igrali podobne igre, vam je verjetno že bolj kot ne vse znano, kar sem vam do zdaj povedal. Kot sem dejal, ta portal omogoča, da pridete do drugih teh plainov, planot. Jih je 8 različnih, zdaj tudi ta del igre je kar všečna raznolikost med planotami, kot po izgledu, kot po vojaki, s katerimi se tam srečate, je kar dobra. Ano, tu smo našli kar, no, mislim, da kar smo našli le lokacijo, kamor bomo poslal civilista. Čeprav ne vem, če je najbolje, da gre po tej poti, ker se tukaj skriva sovražnik. Pride. Pa hitro mimo prednje te kdo vidi pehne. Ja, no, tu lahko vidite vse enote, ki jih ima na voljo ljudje. Jih je kar nekaj, čeprav ni nič posebnega, no, iz tega vidika. Ja, pa kaj bi še zgradili? Najbolje bi bilo Farmers Market, ki bi bilo malo hrane. Ja, pa grem še tu srečati enega drugega lorda. Kaj ta tri baze? Kaj za boga je ta tri baze naredila? V tem času. Tudi tam ima že dve. Ha. A sem jaz tak slab, ali računalnik malce goljufa. A oboje je možno. Ne bom trdil, da sem naravno dober v teh igrah, ampak no, sem jih igral že kar nekaj in do sedaj mi je bila najbolj všeč Age of Wonders ali pa sicer manj znan Warlock Master of the Arcane, če ste že slišali zanj slučajno. No, priporočam, če vam je všeč tak tip iger, da si pogledate obe izmed teh, no, iger. Age of Wonders 3 in Warlock Master of the Arcane. Zdaj, kaj pa bi rekel o Planar Conquest. Bolj poprečna je. Ne nudi kaj preveč, da bi jo ločila od ostalih iger, ki sem jih omenil. No, tudi vidi se malo po uporabniškem vmesniku, da je izdelana z mislijo na tablice, kjer so te ikone dokaj velike, kar je znano iz teh iger. Dobro.
mislim, da sem vam tu pokazal vse, kar se da, čeprav, no, onako na kratko, če bo čas dovolil, pokažem še sistem diplomacije. Samo da srečamo tega, tu, tega tipa. Pa si bomo začarali še te medvede med tem. Ja, teh različnih kreatur, ki si jih lahko pričarate, je kar nekaj. In očitno smo se ravno kar srečali s tem tipom. Ja, opcije diplomacije so tukaj omejene in njih kaj preveč. Ha. Tudi to sem opazil med igranjem, da je rahlo čudno, da pod units, če pritisnete med diplomacijo, lahko vidite dejansko vse enote, ki jih ima drugi igralec na voljo. To se lahko tudi no, zlorablja. Prav kolikor zdaj tu gledam, je skoraj da nemogoče, da bi uspelo računalniku, če bi igral pošteno, izdelati vse te vojake, ker niti čas ne vem, če jim dopuščal, ker v katerem turnu smo, ne vem točno, ampak še nismo kaj preveč dolgo igrali. Ja, računalnik definitivno goljufa, čeprav to ni neki velik problem, če ste navajeni na te igre, ker če se sprijaznimo, bolj kot ne v vseh računalnik vsaj malo prednost dobi. Tu pač no, lahko marsikoga moti. Jaz sploh na začetku ne imel šans, če me ta napada s vsem to vojsko, ker na kogih te imam jaz 6. On pa preko 25. Ja, no to bi bilo vse v Planar Conquest, pa vam preden se poslovim, pokažem še kako izgleda izdelava novega zemljevida ter čarodeja. No tudi lahko izberete, no 7 planot je dejansko na voljo, sem za opazne 8. Se lahko izberete, katere planote želite, svetove planote. Da verjetno veste, kaj mislim. Potem imate na voljo tudi različne opcije za glede števila nasprotnikov, težavnosti, velikosti sveta in tako dalje. Ni najboljše z tega vidika, ampak je pa zadovoljivo. Na voljo je tudi 8 različnih ras. Omeniti je potrebno, da se ti nesmrtni močno razlikujejo od ostalih in so tudi z vsemi ostalimi v vojni. Stalno. No, za vsako si frakcijo se lahko gledate tudi njihove prednosti ter slabosti. Potem pa si lahko gledate tudi svojega čarodeja, kot sem že dejal. A jaz po izgledu se kar razlikuje. Beremo te dva zlobna dvojčka. A ja, na levi lahko izbirate med različnimi šolami magije, medtem ko na desni so različne discipline. Kot sem že imel prej vklopljeno, vam na primer kartograf omogoči, da vidite celoten zemljevid, kar je dejansko velika prednost glede na to, da stane le eno piko. To je ta napredna. Planar kartografer vam omogoča, da vidite dejansko vse, čeprav no še vedno ne vidite pravzaprav vsega, ampak lahko vidite, kje se kaj nahaja. Ja, teh opcij pod izdelavo imate kar nekaj. Jaz tega vidika igra seveda dobra. Drugače pa, če povežemo vse skupaj v celoto, pa ne bi rekel, da je ravno boljša od Age of Wonders 3. Ja. No, to bi bilo vse o igri Planar Conquest. Če vas zanima več, si lahko ogledate pisni opis, ki je na voljo na naši spletni strani gaming.si. Če imate še kakšno vprašanje, lahko
napišete kakšen komentar, ampak glede na to, da mislim, da se že vsi stalno, da se že vsi pred časom nehali gledati, tak ne vem, komu sploh govorim. Ja, vidimo se spet prihodnje, do takrat pa lep pozdrav.